Takole, odlično, vsi smo pripravljeni, današnji seminar se bo tudi snemal, tako da vsi, ki boste želeli, se lahko tudi kasneje v miro vse skupaj še enkrat ogledate ali tudi delite z svojimi sodelavci, ukolikor menite, da tudi za njih kaj koristnega. Kot že rečeno, torej vsa vprašanja, lepo prosim, zapišete v tale chat klepet. Zdaj sicer smo danes precej mešana družba, da tako rečemo, oziroma da imamo še tudi deliti svojo kamero, evo, da še se vidimo iz domačega naslona. Tako da danes smo precej mešana družba, mešani zasedbi, kar pomeni, da ste se mi pridružili danes tako tisti, ki Intrix mogoče tudi prvič vidite oziroma se z njim šele spoznavate. Na drugi strani ste pa tudi že pravi stari mački, ki zelo dobro poznate vse specifike, tako da jaz se bom danes potrudil res za vse, kar se da koristne stvari predstaviti, pripraviti. Res pa je, da ne bomo šli preveč v neke splošne stvari. Se pravi, jaz predvidevam, da neka bistva samega CRM-ja že poznate, tako da danes ne bo seminar začetniški, tako da tisti, ki si želite vseeno ogledati neke osnove, zakaj, čemu je sploh CRM oziroma projektno vodene servisi, vse, kar Intrix nekako mogoče namenjeno. Danes o tem ne bomo govorili, ampak je res tema namen današnje predstavitve, nekako kako si lahko olajšamo neko komunikacijo, koordinacijo, tudi delegiranje nekih nalog med seboj znotraj ekipe. Tako da nekako v okvirih pol ure imam jaz današnjega programa, vse ostalo pa sem si zamislil, da tudi vi izpostavite, s katerimi so izzivi se ta trenutek soočate in poskusimo tudi za vse te izzive najti potem posamezne rešitve. Ok, če gremo torej lepo po vrsti, se pravi, vseeno bomo šli od začetka, od podjetij, se pravi, bomo šli od samega začetka, se pravi, odprli bomo eno podjetje, ptujska klet. Ok, se pravi, kje običajno pri CRM-ju začnemo, se pravi, običajno se vse skupaj začne v prodaji. Ne? Se pravi, prodaja je običajno tisti oddelek oziroma procese, ki jih si sistemom CRM pokrival. Ok, zdaj, osnovna stvar, jasno so že sama podjetja, so kontaktni podatki, tako da jaz verjam, da se tega bistva že držite, to bistvo poznate, ampak še enkrat je tukaj jasno, ta ideja, se pravi, da je osnovna ena in edina baza v CRM. Poskusimo se čim bolj izogniti vsem Excelom, vizitkam, tudi kontaktom v Outlooku, konec koncev, če temu tako rečemo, kajti če sedaj nimamo res teh podatkov urejenih, če jih ne delimo s sodelavci, potem na koncu vsi izgubljamo. Ne? Tako da bistvo je, da vse potencialne ali stranke vnesemo v CRM in tudi jasno potem vse kontaktne osebe. Se pravi, s tem bomo imeli res bazo enostavno, pregledno in tudi s to bazo ne bomo izgubljali veliko časa, ko bomo pripravljali neke voščilnice, vabila na sejem in podobno. Tako da to je to bistvo, tudi tukaj jaz verjamem, da je zgodba že poznana in ne rabimo tukaj vlagati kaj preveč časa, še enkrat pa bistvo poudari to, se pravi, vsako stvar, ki jo imamo, ki jo prejmemo, vizitko, ki jo dobimo, na terenu ali na sejmu, jo vnesemo v sistem. Tudi tukaj vam lahko precej pomaga skener vizitk, torej mobilna aplikacija, na katero se lahko že v osnovi takoj navežem, tako da vsi tisti, ki še mobilne aplikacije nimate, dajte si jo prenesti, zdaj je odličen trenutek tudi, da se z njo spoznate, če še niste. In tudi ena izmed stvari v mobilni aplikaciji je skener vizitk. Se pravi, ob vnosu kontaktnih oseb imate desno zgoraj, če se ne motim, opcijo za sken, vizitko poskenirate in sistem vam se potrudi prebrati, se pravi, in ime, priimek, telefonsko številko, e-mail naslov in avtomatsko potem ključno sliko se ta vizitka pripne oziroma se ta nov kontakt vnese v sistem CRM. Se pravi, toliko za začetek, toliko za to osnovo, kajti veliko krat rad poudarim, da je ta urejena baza, res tista osnova oziroma temelj urejenega sistema CRM. Ok, se pravi, temelji so v večini vaših primerov, ki Intrix uporabljate, ta zadeva že je dobro uigrana.
Ok, se pravi, naslednja stvar, do katere potem pridemo, so priložnosti. Se pravi, vsa povpraševanja, ki jih imate, ki jih obdelujete. Se pravi, jasno je že to, da se vsa povpraševanja vodijo na enem mestu, da spet ni vse razmetano na različnih koncih. Tako da tudi tukaj bistvo, če pride povpraševanje preko e-mail naslova, povpraševanje zapišemo. Če nekdo pokliče, zapišemo. Se pravi, lahko tudi tukaj tehnično kaj avtomatiziramo, se pravi, če pride povpraševanje na nek vaš mail naslov, povpraševanje@ptujskaklet.si, na pamet govorim, lahko avtomatsko to povpraševanje zavedemo v sistem. Ne? Se pravi, tudi te tehnične možnosti, opcije so tukaj možne. Bistvo je v osnovi pa, da gre vse skupaj na eno mesto. Bomo vnesli, se pravi, čisto za primer, eno novo povpraševanje podjetja Ptujska klet, povpraševanje za, ne vem, novo linijo za polnjenje vina. Ok, se pravi, kdo je kontaktna oseba tukaj za samo povpraševanje, oziroma kdo povprašuje iz strani Ptujske kleti, ne? Se pravi, zdaj tudi tukaj ostali specifik ne bomo kaj preveč vodili, ampak se pravi, tu res sodijo tiste osnovne stvari, kaj stranko zanima, kakšna je neka predvidena vrednost investicije in tako naprej. Ok, se pravi, na tem delu je res bistveno to, da se vsako povpraševanje upiše. Ne? Se pravi, zelo veliko primerih, tudi tisti, ki ste danes prvi z nami, ki še CRM ne uporabljate, zelo pogosto vse povpraševanja vodijo na infomail naslovih. Ne? Spravi, zagotovo vam je zgodba znana, če je zadeva na infomail naslovih, hitro zgubimo potem stik, kdo potem je to prevzel, kdo bo odgovoril, kdo bo naprej skrbel za stranko. S tem, ko pa, se pravi, če zadeva pride preko maila, jo vpišemo v sistem, takoj določimo vsake priložnosti, vsakemu povpraševanju tudi odgovorno osebo. Ne? In v tem trenutku, ko res nismo v pisarni, ko nimamo sodelavca, na drugi strani mize in bi ga vprašali, se z njim dogovorilo, kdo bo zdaj šel na to, kdo bo stranko poklical. Ne? S tem, ko zadevo v sistem upišemo, določimo odgovorno osebo, se takoj tudi ve, kdo potem na tem poslu naprej dela. Ne? Tako da se pravi, povpraševanje, se pravi, postavimo vse na to naše povpraševanje, se pravi, povpraševanje za novo linijo za polnjenje vina. Ne? Se pravi, takoj vidimo, Janez Novak je tukaj odgovorna oseba, ok, torej bo Janez Novak naprej skomuniciral ali po mailu odgovoril, pripravil ponudbo, poklical čez en teden in tako naprej. Matija tukaj je zapisal sicer, da ima motnje z zvokom, tako da Matija, jaz upam, da se bodo te motnje uredile, zaupam, da pri ostalih kakšnih večjih težav z zvokom ni. Bom se potrudil mogoče malo počasneje govoriti. Zdaj, če pa se bodo težave res, Matija, ponavljale, pa se res predlagam, da potem si v miru pogledate tudi posnetek, konec koncev. Seveda pa lahko, če imate že kakšna vprašanja za naprej pripravljeno, tudi jih že sedaj zapišete, pa bom jaz potem ali zdaj ali kasneje zadevo ponovil oziroma odgovorim na vprašanje. Ok, tako da Simon je tudi predlagal, da Matija restarta browser oziroma sejo, če bo karkoli pomagalo. Ok, se pravi, če tukaj na tem mestu nadaljujemo, se pravi, v tem trenutku, v tem času je res bistveno to, da so povpraševanja zavedena na enem mestu, kar je osnova CRM-ja, in da jasno, ko imamo zadeva vsa povpraševanja na enem mestu, lahko jasno vodimo, kdo je za vsako povpraševanje odgovorna oseba. Ne? Se pravi, to je tisto bistvo, da se res več ljudi ne ukvarja z isto stranko, da imamo enostavno transparentno, kdo za to skrbi. Ok, se pravi, Petra je vprašala tukaj, kako Outlook oziroma e-mail povpraševanje avtomatsko povežeš s poljem povpraševanje. Ja, Petra, zato je v bistvu ena manjša nadgradnja. Ne? Se pravi, ta trenutek imate v sistemu zavihek e-pošta. To verjetno že poznate. Ne? Se pravi, vsak e-mail, zdaj mogoče, če skočimo na ta zavihek e-pošta, ta trenutek že imate v sistemu.
v sistemu zavihek e-pošta, ki v primeru, če pošljete, se pravi, vsako podjetje, če kliknete tukaj na tale vprašaj, imate tukaj noter en e-mail naslov. Ne? In že ta trenutek, se pravi, vsak e-mail, ki ga pošljete na ta e-mail naslov, se zavede tukaj v zavihku e-pošta. Ne? Se pravi, in mi na podoben način, se pravi, določimo en e-mail naslov, se pravi, na katerega boste vi mail pošiljali, oziroma v konkretnem primeru, če imate mail povpraševanje@ptujskaklet.si, tako kot sem prej povedal en primer, v bistvu je potrebno samo tehnično na vaši strani, vam pošljemo jasna navodila, narediti eno preusmeritev na ta naš e-mail naslov. Ne? In v tem primeru vsak mail, ki bo poslan na povpraševanje@ptujskaklet, bo avtomatsko ustvaril novo priložnost. Ne, se pravi, naziv priložnosti bo subject maila, vsebina bo opis, ne, in na ta način bo se ustvaril dejansko nov prodajni tiket. Tako da najboljše, da nas zato, Petra, kar kontaktirate, pošljete mail na podporo, pa lahko to stvar tudi pri vas potem uredimo. Ne, se pravi, zdaj pazite, v tem primeru res je edino potrebno na to, da ni na ta mail povprašan več nekega spema. Ne, se pravi, da ne boste potem več povpraševanj priložnosti brisali kot kaj drugega. Ne, tako da par stvari je tukaj potrebno biti pozoren, ampak se da tukaj en del že avtomatizirati, se pravi, da ni potrebno potem copy-pastati neke vsebine iz maila, ampak se lahko res avtomatsko vsak mail, vsako novo povpraševanje, ki pride na mail povpraševanje, recimo odpre samodejno novo priložnost, sicer pa se to lahko potem naredi ročno. Ne. Torej, ogromno je tukaj nekih možnosti, tudi razširitev potem povezav z spletno stranjo, da tudi obrazec iz spletne strani prileti avtomatsko noter vsi podatki, ne. Ampak se pravi, to so pa že potem nadgradnje, za katere je potrebno čisto individualno zadeve definirati in doreči. Ok, se pravi, povpraševanje priložnosti imamo na enem mestu, takoj imamo vidne tudi, kdo je odgovorna oseba na naši strani, se pravi, v tem delu, v tej fazi odgovorna oseba za prodajo temu dotičnemu kupcu. Ok, se pravi, tukaj pridemo potem lahko že do ene vrste komunikacije naprej. Se pravi, zdaj, kolikor je že tukaj v prodajnem delu potrebna komunikacija oziroma pridobiti neke tehnične informacije ali iz razvoja ali strani proizvodnje. Zdaj, kot verjetno že poznate, so v sistemu na voljo že aktivnosti in sestanki. Ne, se pravi, običajno smo zelo, zelo veliko poudarjali, da so te aktivnosti, sestanki namenjeni prodajnim aktivnostim. Ne, se pravi, nekim follow-up aktivnosti, pokliči stranko čez en teden, ali se je odločila, pokliči stranko čez 2 dni, ali še ima kakšno vprašanje po poslani ponudbi. Zdaj, zelo malo smo mogoče oziroma premalo, lahko tudi rečem, smo poudarjali, da so te aktivnosti in sestanki namenjeni tudi za interno komunikacijo in koordinacijo. Ne, se pravi, lahko že tudi v tej prodajni fazi, se pravi, če imamo tukaj neko povpraševanje za novo linijo zapolnjene vina, ne, se pravi, če tu želja nekaj dejansko pripraviti in potrebujemo iz naše, se pravi, iz nekega drugega oddelka ali mogoče samo od sodelavca neko informacijo, ali je to možno narediti v tem času ali sploh, da stranke podamo nek rok, si lahko tukaj že znotraj ekipe med timi ali konec koncev tudi sebi, kar smo do sedaj veliko krat poudarjali, deliti aktivnost. Ne, se pravi, aktivnost zapišemo, se pravi, prosim, sporoči mi rok izvedbe. Ne, se pravi, zavedemo tudi nek tip te aktivnosti in določimo izvajalca. Ne. Se pravi, izvajalec sem prevzeto izbran jaz, jaz sem danes prijavljen kot Janez Novak, ampak lahko tukaj izvajalca izberem katerega koli izmed svojih sodelavcev. Ne. Tako da lahko izberem tukaj dotično, ne vem, vodja razvoja, vodja proizvodnje oziroma kakšno drugo osebo, če je za to tukaj na tem mestu predvidena. Ne. Tako da tudi tukaj v našem primeru, se pravi, bomo kar izbrali Petra Vajda, datum oziroma čas, kdaj naj bo to narejeno, zadeva že avtomatsko povezana tudi v tem primeru za stranko,
ampak lahko še dodamo nek opis, ne vem, potrebovali bodo to, drugo, tretje, se pravi specifike in sodelavca enostavno tudi lahko v tem trenutku obvestimo kar preko e-maila, da potrebujemo torej od njega naš rok izvedbe. Ne, se pravi, to je že ena, v bistvu, ta čisto osnovna opcija, ki jo sistem nudi. Se pravi, aktivnosti so ena izmed teh stvari za samo komunikacijo. Ne, se pravi, v tem trenutku, ko smo aktivnost v sistemu vnesli, je kolegica Petra Vajda o naši aktivnosti, da mora sporočiti rok izvedbe obveščena in tudi ta aktivnost se ji pojavi na njenem urniku. Ne? Tako da to je tista glavna osnovna stvar. Tukaj imamo potem tudi tako jasno vidno, ali je ta aktivnost zaključena ali ni, ampak bistvo vsega sistema je to, se pravi, ko bo Petra o tem obveščena, spet tudi mobilna aplikacija, tukaj je ena pomembna stvar glede samega obveščanja. Ne? Se pravi, ko ste od doma, ko mogoče zdaj niste vsak trenutek za računalnikom, mogoče skrbite tudi še za svoje otroke, zraven tega, se pravi, verjam, da je ogromno nekih aktivnosti usklajevanj. Spet mobilna aplikacija tukaj zelo, zelo lahko olajša delo in pride prav. Kajte recimo, primer, ki smo ga zdaj dodali, se pravi, Petri Vajde sem dodal to aktivnost. Če ima Petra Vajda na svojem mobilnem telefonu nameščeno aplikacijo, dobi že dejansko push notification oziroma slovensko potisno sporočilo, se pravi, opomnik tudi že na svoj mobilni telefon. Se pravi, mobilna aplikacija Intrix bo Petro spomnila Uroš oziroma v našem primeru Janez Novak, ti je dodal nalogo preveri mu oziroma sporoči mu rok izvedbe. Ne? In Petra, če je ta trenutek na mobilni aplikaciji, lahko že v mobilni aplikaciji zapiše, dokdaj je to možno narediti, nalogo zaključi in za njo je ta del opravljen. Se pravi, komunikacija je zelo hitro enostavno stekla. Ne? Se pravi, na mobilni aplikaciji dobi potisno sporočilo, takoj lahko pogleda, gre v aplikacijo, kaj je Janez od nje želel, zapiše, nalogo zaključi in za njo je zgodba končana. Ne, to je, se pravi, ena najosnovnejša opcija, kot že rečeno, mobilna aplikacija nam lahko tukaj precej pomaga. V nasprotnem primeru, se pravi, če je Petra za svojim računalnikom, se pravi, jaz bom zdaj odklikal na urnik Petre, se pravi, šel sem na organizator oziroma urnik, poiskal sem tukaj na levi strani Petro Vajda, ne, se pravi, jaz lahko torej tudi, se pravi, jasno, če tukaj s pravicami pri vas nismo karkoli omejili, lahko pogledam tudi urnik Petre in predtem preverim, kaj ima sploh Petra v svojem planu, ali že ima kakšno aktivnost, ali ima vpisano odsotnost. Ne. Se pravi, zdaj pridemo tudi še do te stvari, se pravi, na urniku lahko v tem času, če je za to potrebno, vodite tudi vse svoje odsotnosti. Ne. Se pravi, zdaj, če nimate nekega osrednjega sistema, lahko tako kot v koledarju oziroma v Intrixu si vodite aktivnosti, se pravi telefonske klice, sestanki in ostale stvari, si lahko v Intrixu zabeležite tudi odsotnost. Se pravi, ne vem, danes bom od 12. do 3. ure skrbel za otroke, recimo. Ne. Se pravi, lahko že kar v urniku enostavno pokliknete v te kvadratke in izberete, se pravi, sem se malo prepozen, se pravi tako, in izberete nova odsotnost, od kdaj do kdaj, se pravi, rečemo koriščenje ur, ali pa pač neka drugi tip odsotnosti. Tako, ne, se pravi, da bo spet sodelavci o tem obveščeni. Ne, se pravi, ta odsotnost bo potem vidna tudi na samem urniku. Zdaj se moram jaz zadevo svežiti. Potem bi se bomo vrnili k... Ok, se pravi, to je vidno. Ne, se pravi, zdaj sem na urniku od Janeza Novaka. Sicer, ne, se pravi, na urniku Novak Janeza vidim te odsotnosti. Pri Petri pa je torej te odsotnosti nisem videl. Ok. Ja, v tem primeru edino, če želimo potem res videti odsotnosti vse
vse celotne ekipe, je potrebno samo tukaj izbrati tale skupni filter pregled odsotnosti. To je edina stvar, ki jo moramo potem narediti. Ne? Se pravi, moramo izbrati, da želimo videti odsotnosti za vse ljudi, da mi urnik prikaže tudi odsotnosti. To je potem še eno bistvo. Ne? Ampak bomo se potem mogoče k tem filtrom še nekoliko vrnili. Ne? Torej, jaz si lahko zmeraj na urniku oziroma tukaj v levem delu prikažem, kaj sploh želim na urniku videti. Ne? Ali želim videti urnik Petre, tako kot smo prej pogledali, se pravi, želim videti samo Petro Vajda, ne, zdaj pa izbiram, kaj želimo od Petre videti, ali odsotnosti, ali naloge, aktivnosti, ali sestanke. Ne, zdaj lahko potem si dejansko prikažem na urniku, kar koli želim videti. Mi smo pa vam pripravili že tudi neke prednastavljene poglede, ki jih lahko potem tukaj izbirate. Zdaj lahko se tudi sami pripravite nek svoj filter, zdaj pregled sestankov prodajne ekipe ali podobno. Ok, zdaj, če se vrnemo, se pravi, k temu našemu klicu, ki smo ga dodali Petri, se pravi, ta klic je viden tudi na njenem urniku, tako da, vkolikor ona ne uporablja mobilne aplikacije, gleda zadeve na računalniku, rekli smo, da smo izbrali opcijo obvesti Petra preko e-maila, tako da Petra dobila obvestilo že na e-mail, v vsakem trenutku pa lahko potem ona pogleda to aktivnost, ki smo ji jo dodali. Ok, prosim, sproči mi rok izvedbe, Petra bo šla zadevo urediti, enako bi šla na mobilni aplikaciji, izvedba je možna do konca junija, recimo. Ne? In nalogo zaključi. Ne? Tudi to je bistvo, da se stvari zaključujejo, se pravi, upišemo nek opis in zadevo zaključimo. S tem torej se zadeva tudi na urniku prečrta, tistemu, ki je nalogo dodelil, je to jasno informacija, da zadeva tudi zaključena. In pa, mogoče še to je vredno poudariti, se pravi, ko bo Petra to aktivnost zaključila, oziroma če bi rok spremenila ali bi upisala nek opis, ne vem, Uroš, potrebujem še dodatne informacije, daj še mi to in to in to, bi potem tisti, se pravi v našem primeru Janez Novak, dobil zmeraj tudi povratno obvestilo. Ne? Se pravi, če še enkrat ponovimo, če jaz nekomu dodelim aktivnost, vse, kar bo on delal za to aktivnostjo, ali jo bo zaključil, ali upisal nek komentar, bom jaz zmeraj povratno tudi o tem obveščen. Ne? Se pravi, v našem primeru Janez Novak je dodelil Petri aktivnost, preveri mi rok izvedbe. Če bo Petra to aktivnost zaključila, upisala, ok, to je možno narediti do konca junija, bo to zaključila, bo Janez Novak dobil nazaj obvestilo, Petra je zdaj to aktivno zaključila, rok izvedbe je do konca junija. Ne, se pravi, na ta način potem poteka lahko to komunikacija. Zmeraj sta oba potem o tem obveščena. Ok, še eno vprašanje je prišlo strani Petre, ali se da ta urnik povezati z Outlookovim koledarjem? Ja, Petra, odgovor je, se da povezati, ampak ta povezava je enosmerna, kar pomeni, da je stvari potrebno upisati v Intrix in se stvari potem sinhronizirajo iz Intrixa ven v ostale koledarje. Ali v Outlook, ali v Google koledar, ali pa direktno v koledar telefona. Ne, se pravi, zdaj razlog, zakaj je temu tako, predvsem v tem, kajti v CRM-ju so stranke, so priložnosti, popraševanja in tako naprej. Ne? In zdaj, če bi stvar vpisali v Outlook koledar, tam enostavno nimaš opcije to zdaj vezati na podjetje. Ne? Se pravi, da bi imel na koncu to sliko, se pravi, da bi šel lahko zdaj na priložnosti, bi rekel, ok, zdaj pa me zanima, kaj vse smo naredili za to naše popraševanje za novo linijo polnjenja vina. Ne? Se pravi, to je tista glavna prednost v bistvu CRM-ja, da se ti stvari potem zbirajo in po podjetju in po popraševanju. Ne? Se pravi, da imaš tudi sliko, kaj vse smo pa s tem podjetjem naredili, oziroma katere aktivnosti so še v planu pri tem podjetju. Ne? In tukaj v našem primeru konkretno sedaj vidimo, ok, ena aktivnost je že bila, prosim, sproči mi rok izvedbe, torej ta aktivnost je zaključena in sedaj lahko jaz nadaljujem z prodajnim procesom tukaj pri tej stranki. Ne? Zbravi, lahko ji pripravim ponudbo, lahko grem stranko, se dogovorim za sestanek in tako naprej. Ne? Zbravi, lahko nadaljujem z nekim follow-up aktivnostjo, se pravi,
grem komunicirati navzven do stranke. Lahko pa, kot že rečeno, se pravi, do sedaj smo to komunikacijo znotraj ekipe mogoče nekoliko zanemarjali, ker je veliko krat ta komunikacija stekla dokaj hitro, smo se pač z ekipo kar tako pogovorili čez mizo, na ta način pa lahko dokaj enostavno, se pravi, potem komunikacija tudi teče skozi sistem CRM. Se pravi, preko aktivnosti, tudi interni sestanki. Ne? Se pravi, jaz veliko krat predlagam, da si kar v CRM unesete svoje podjetje, ne? Se pravi, če smo danes ta ptujska gled mi ne gre, kar predvsej po glavi. Se pravi, če smo ptujska klet, si vnesemo v sistem podjetja ptujska klet in potem za vse neke interna opravila, interne sestanke izbiramo zmeraj kar svoje podjetje. Ne, se pravi, če smo danes dogovoreni ob drugi uri, da se slišimo preko Skype-a, ne, se pravi, da gremo skozi aktivnosti, ki so bile oziroma kaj je za naredi do konca tedna, enostavno si v sistem unesemo nov sestanek, se pravi, lahko gremo enostavno kar na urnik, se pravi, na urnik, povlečemo čez tisti čas, ko je sestanek predviden, izberemo nov sestanek in v našem primeru torej, zdaj bomo vseeno pogledali, če imamo podjetje Intera, da ne bomo na tej ptujski kleti toliko, ne, se pravi, lokacija bo v tem primeru Skype, tako, pregled plana do konca tedna, se pravi, lokacija je Skype. Zdaj, v tem primeru, če je sestanek res interne narave, izberemo prisotne sodelavce. Ne? Se pravi, zmeraj smo izbirali, oziroma precej pogosto smo izbirali prisotne kontaktne osebe. Ne? V tem primeru ni potrebno, da na podjetju dodajate kontakte. Razen, če bi želeli na sestanke povabiti tudi sodelavce, ki niso tudi uporabniki Intrixa v vašem podjetju. Ne? Za te primere si lahko dodate tudi te sodelavce med kontaktne osebe ali pa sporočite nam, se pravi tudi v teh izrednih razmerah vam lahko uredimo v sistemu fiktivne uporabnike. Se pravi, to pomeni, da dodamo v sistem tudi vaše sodelavce, ki sicer nimajo dostopa do sistema, ampak jih uporabljate v sistemu zgolj za, ne vem, evidenco dela, se pravi, kdo na čem dela, ali pa potem za obveščanje teh ljudi oziroma teh članov ekipe iz sistema. Ne? Tako da obe opcije sta tukaj možni, ali da si jih dodate med kontaktne osebe, ali jih izberete tukaj kot same prisotne sodelavce in v tem primeru, jasno, zdaj, če gre za nek ožjo ekipo prodaje, izberete vse te ljudi. Ne? Se pravi, zadeva, začetek, konec, lastno podjetje, izberete ali ga dodate, če še ga v sistemu nimate, lokacija, Skype oziroma čist konkretni naslov, katero orodje za komunikacijo uporabljate, prisotne kontaktne osebe ali sodelavci. Največkrat uporabljamo sodelavci. Zdaj zakaj? Predvsem tudi iz tega vidika, kaj ti lahko sodelavcem dodajamo še dodatne opomnike. To je ena izmed, spet mogoče v tem trenutku, ključnih stvari. Ne, se pravi, sodelavce lahko iz sistema potem tudi opomnite. To je že osnova sistema. 5 minut pred začetkom jih lahko še dodatno opomnite na SMS, da se čez 5 minut dobite. Ne, se pravi, to takoj na koncu, ko vnašate sestanek, izberete in celotna ta ekipa prisotnih sodelavcev bo o sestanku še dodatno obveščena preko SMS-a oziroma preko e-maila, zdaj odvisno glede na vrsto opomnika, ki ga želite. Ne? Se pravi, če bi izbrali sodelavce pod kontakte, je edina možnost samo e-mail obvestilo tem kontaktom. Ne? Tako da prisotne kontaktne osebe se običajno v večini primerov izbirajo stranke. Ne? Se pravi, če imate sestanek z stranko, lahko prisotne kontaktne osebe tudi iz sistema obvestite o tem našem sestanku. Ok, v našem primeru torej interni sestanek smo sedaj sranili. Vsi sodelavci dobijo avtomatsko tudi obvestilo, ne, se pravi, čim sestanek dodamo, takoj dobijo sodelavci obvestilo, v našem primeru pa bodo dobili še 5 minut pred začetkom SMS opomnik o našem sestanku.
Ok. Zdaj, če na tem mestu še kakšno vprašanje, manj je ta lečet, sicer samo se skril oziroma mi je pobegnil, da vidim, če še kakšno vprašanje, mogoče do tega trenutka. Ok, se pravi, tudi Peter še je poslal vprašanje, ali lahko iz Intrixa narediš mailing za svoje stranke. Zdaj, Peter, glede mailinga je tako, da se tukaj povezujemo z mailing sistemi. Ne? Tudi, če gre za enostaven sistem, dejansko je tukaj kar precej neki specifik. Se pravi, mailing sistemi res poskrbijo za to, da je mailing skladen z zakonodajo, da gre skozi vse različne spam filtre, da je zadaj tudi analitika, kdo je sploh to odprl, pogledal in tako naprej. Se pravi, za precej specifik gre in zato te mailinge delamo izključno in še zmeraj bo ostalo tako tudi v bodoče, izključno v povezavi z mailing sistemi. Ne? Tako da zdaj, če tukaj Intrixa nimamo povezan z vašim MailChimpom oziroma kakšnim drugim sistemom, je najlažja pot ta, da enostavno tukaj naredite to segmentacijo, se pravi, katere stranke želite nagovoriti, te stranke izvozite in jih uvozite v vaš mailing sistem, odkuder nagovorite. Zdaj bom rekel, da med zelo, če ne najbolj pogosto uporabljenimi med našimi naročniki je MailChimp, ne, se pravi sistem, mailing sistem MailChimp, ki je tudi, spet, če se ne motim, do 2000 naslovnikov brezplačen. Ne, tako da to je vredno preveriti zdaj za nek čas. Je zelo zanesljiv sistem in tudi glede na to, da omogoča do 2000 naslovnikov brezplačno pošiljanje. Res, da na koncu maila ena reklama za MailChimp, ampak v bistvu ni toliko moteče oziroma je tudi ok, ali pa se odločite potem za plačljivo verzijo, ki pa tudi ni tako zelo draga. Tako da toliko še okrog torej mailing sistemov. Zdaj, če je mogoče na tem mestu še kakšno vprašanje, kar izvolite, se pravi, kar podrobno smo sedaj že zakorakali tudi v sam urnik. Tako da urnik je običajno tisto stičišče vseh teh različnih aktivnosti. Ne? Bodi so to klici, bodi si so sestanki. Je pa še ena tretja možnost, tretja stvar, so še naloge. Ne, se pravi, pri nalogah, ki jih najdemo tukaj za zavihkom projekti, se pravi, naloge niso toliko prodajne narave, ampak so bolj, bomo rekli, neke interne ali pa izvedbene narave. Ne, tudi bomo tako rekli, da bolj spadajo med same projekte. Ne, tako da, če imate, se pravi, v planu oziroma če ste v izvedbi neke prenove spletne strani ali če prenavljate svoj prodajni proces, se pravi, karkoli bi že lahko bil nek izvedben projekt ali boste v tem času končno pospravili skladišče, na pamet govorim, si lahko za to dodate tudi projekt. Ne, se tudi konec koncev priložnosti so projekt, ampak so, lahko temu rečemo, prodajni projekt. Tukaj projekti so mišljeni bolj kot izvedbeni projekti, se pravi, ko neko stvar prodajo zaključite, je lahko projekt sama izvedba tega. Ne vem, če bi zaključili ta naš projekt pri Ptujski kleti, kjer smo rekli, da prodajamo neko novo polnilno linijo, bi lahko potem ta projekt tudi šli v izvedbo skozi sistem Intrix oziroma skozi sistem CRM, ki omogoča tudi projektno vodenje. Ne? Spravi, ampak lahko tudi rečemo, da gre tukaj za interni projekt prenova spletne strani. Tako. To bo nek razvojni projekt, ki ga nameravamo zaključiti do konca meseca maja. Spet tukaj lahko tudi izberemo naše podjetje oziroma kar glede na to, da bo to interni projekt, da se pravi svoje podjetje. Izberemo še našo projektno ekipo. Se pravi, zelo na kratko, na hitro bomo kreirali en nov projekt. In pa toliko, da pokažemo spet to možnost komunikacijo, koordinacijo znotraj projekta. Se pravi, šli smo na projekt prenove spletne strani in tukaj, kot vidimo, ni aktivnosti. Ne? So
Pri projektih so bolj ali manj naloge, sestanki, potem so še tukaj neke dodatne komponente, kot je poraba časa, prihodki, odhodki. Ne? Se pravi, tudi ta možnost je, vkolikor tukaj tega modula v tem času še niste toliko uporabljali, koristili. Ne? In tudi tukaj so v tem primeru naloge, ne vem, pravi nov CGP. Ne? Se pravi, konkretno razdelite naloge med različne sodelavce. Pripravi nov CGP, se pravi, potem rečemo pripravi vsebine, ne, se pravi, enostavno zraven roka dodelimo vsaki aktivnosti še izvajalca. Ne, in tudi neki interni sestanki, ne, tudi veliko krat smo se o tem pogovarjali, tudi interni sestanki so lahko en tak primer, se pravi, veliko krat na sestankih dorečemo neke stvari in te stvari spet veliko krat ostane nekje, kaj vse smo se na sestanku dogovorili, kaj vse bomo na sestanku naredili. Ne, se pravi, lahko po sestanku, moj predlog je, naš predlog je, da po sestanku oziroma kar na sestanku zadolžite osebo, ki ne piše, bom rekli, nekega zapisnika, ki ostane tam na listu papirja in je sam sebi nek namen, ampak na sestanku delegirate naloge oziroma aktivnosti. Kdo bo kaj naredil, do kdaj bo to naredil. Ne? In potem na naslednjem sestanku bo zelo enostavno, kaj ti boste pogledali, katere stvari so bile dorečene in ali je to narejeno ali to ni narejeno. Ne? V bistvu je zato ni potrebno nič kaj dosti. Ne? Tako da za to potrebo je opcija tudi na sestankih. Ne? Sicer zdaj te relacije, povezave ni, ampak lahko tudi to spremenimo, da lahko na sestanek, tako kot sedaj lahko na sestanek dodajamo porabo časa, dokumente in opombe, vežemo še to logiko, da na sestanke je možno dodajati naloge. Ne, se pravi, tudi to je opcija in samo potem naslednji teden pogledamo, katere naloge so bile definirane na sestanku prejšnji teden, in kako daleč so te naloge, ali smo jih uredili ali jih nismo. Tako da spet za to, če bi to želeli, enostavno nam dajte sporočiti na našo podporo in bomo to brez težav uredili. Seveda bomo pogledali najprej, kako je vaša logika sistema narejena in potem to predstavlja eno manjšo spremembo, ki se lahko zelo enostavno in hitro uredi. Spet pa na tem mestu lahko vas pozovem, da tudi vsi, ki Intrix uporabljate, dajte izkoristiti našo podporo, tudi manjše spremembe sproti med uporabo, če vas kje kaj moti, če vam kje kaj manjka, enostavno nam dajte to sporočiti in bomo to uredili. Ne? Se pravi, neke manjše stvari, ki jih lahko sproti urejamo, so tudi že vključene v našo podporo oziroma so del uporabe in zato dodatno ne zaračunamo. Ne? Tako da še enkrat dajte izkoristiti našo podporo. Zdaj je tudi idealen čas za izboljšati kakšen proces ali pa kakšno malenkost, ki vas je mogoče do sedaj težila ali pa motila, da ste mogli tam narediti dva klika. Zadevo lahko zelo enostavno, zelo hitro spremenimo in prilagodimo. Ok, se pravi, zdaj, če se vrnemo še enkrat na ta naš projekt, se pravi prenova spletne strani, en intern projekt smo rekli, da smo dodali, ne, se pravi, zaenkrat sta tukaj dve nalogi. Mogoče lahko povem čist primer naši projekti, se pravi, ko mi izvajamo en projekt za našega naročnika, recimo povezavo s kakšnim ERP sistemom, Pantheonom in podobno, se pravi, naš vodja projekta, da rečem, v povprečju, pri vsakem nekem takem projektu, mi temu rečemo sicer implementacija, Intrixa oziroma CRM-ja v podjetje, v povprečju je nalog, ki vodja projekta delegira našim programerjem med 40 in 50, toliko za občutek. Ne, se pravi, vse to se da zelo enostavno voditi, ne, se pravi, se da planirati ekipo, videti zasedenost, ne, tako da spet tukaj različne možnosti. Ena opcija je ta, da jasno naloge zdelegiramo kar pod projekt oziroma na stranko. Druga opcija je urnik, ki ga že vsakdo verjamem uporablja, ne, se pravi, kjer imamo običajno pregled zase. Ne, se pravi, če vaš sistem to dopušča, je pa zelo
oziroma dokaj enostavno možno aktivirati tudi planer. Ne, se pravi, planer je pa pregled aktivnosti v nekoliko drugačni obliki, kjer imaš na enem mestu pregled vseh sodelavcev. Zdaj bom rekel, sicer, da je to res bolj namenjeno za vodi, ne, se pravi, če je tukaj vodja projektov ali je vodja prodaje, kjer se enostavno želi nekako planirati stvari, ne, se pravi, ko vemo, kdaj je kdo prost, kdaj lahko neko naslednjo stvar planiram, organiziram, je tudi planer tukaj zelo koristen pri pomoči, kaj ti lahko na enem mestu vidim za vse ljudi, kaj ima kdo, kateri dan v planu, kdaj ima kdo sestanke in tudi tukaj so vse te naše zadolžitve, ki smo jih planirali. Ne? Se pravi, pripravi dokumentacijo, tukaj pa imamo, če se motim, tele dve naši nalogi, ki smo jih dodali na projekt, pripravi nov CGP in pa Petra Vajda ima nalogo pripravi vsebine za našo novo spletno stran. Ne? In že tukaj bi lahko šla tudi Petra v samo nalogo, priprave vsebine za spletno stran, lahko bi zadeve tukaj zapisala, lahko bi tudi, sprej, kakšna je dodatna komponenta še na samih nalogah, komentiraj. Ne? Se pravi, to je ena opcija, ki je možna na nalogah, kjer lahko vsak član oziroma vsako osebo potem zapiše še neke dodatne komentarje, neke dodatne informacije, ki jih potrebuje, recimo s strani vodja projekta. Ne? Potrebujem še grafično. Potrebujem še grafično zasnovo. Ne? Se pravi, lahko že tukaj tudi neka komunikacija potem naprej steče in zadeve potem naprej rešujemo. Ne? Ampak v vsakem primeru, ko sem že pri aktivnosti omenil, razložil, se pravi, čim nekdo, se pravi, če sem jaz Petri dodelil neko aktivnost ali naloga, če bo ona to nalogo zaključila, upisala nek komentar, neko novo opombo, bom jaz povratno o tem nazaj obveščen. To je, se pravi, bistvo, ki deluje pri vseh zadevah, ki so v sistemu vpisani. Tako da tudi to je ena pomembna stvar, se pravi, organizator in pa planer za tiste, ki tudi to nekoliko napredno še stvar vidite kot koristno uporabno, se lahko pri vas aktivira. Ogromno stvari pa lahko že preko samega urnika. Tukaj, ko sem že vmes poudaril, je pomembno, da se te aktivnosti tudi zaključujejo, ne, se pravi, ko neko aktivnost upravite, da lahko kar kliknete tukaj na tole kljukico v začetku, s tem se zadeva zaključi, ostane tudi na tem dnevu. Zdaj druga opcija je, se pravi, da na njo aktivnost kliknemo in jo gremo urediti, upišemo še kakšno pombo, neko dodatno informacijo, ki želimo in takrat zadevo zaključimo. Ne, se pravi, dve opcije sta, ali prva kar direktno skozi urnik, kjer kliknemo na zaključena, ali pa gremo urediti in znotraj uredi tudi zadeve zaključimo. Zdaj, če aktivnosti ne boste zaključevali, kaj se zgodi oziroma kaj je še ena izmed uporabnih stvari, funkcij, na desni strani vidite zapadle aktivnosti. Spravi, to so aktivnosti, ki so bile planirane in niso bile urejene. Zdaj, te aktivnosti lahko kar tukaj konec koncev zaključite, uredite, ne, tudi to je ena opcija. Še druga opcija pa je ta, da enostavno te aktivnosti si zdelegirate oziroma splanirate na tisti dan, ko bi jih želeli potem urejati. Ne, se pravi, se lahko enostavno zadeve razporedite. Tako da zapadle aktivnosti po eni strani skrbijo za to, da na dobeno aktivnost ne pozabimo. Se pravi, naslednji teden, če teh stvari ne bi uredili, bi me čakale med zapadlimi aktivnostmi. Tako da še enkrat, bistvo je, če ste pa res neko aktivnost naredili, zaključili, pa da to aktivnost seveda tudi ustrezno označite kot zaključena. Tako da toliko glede te same komunikacije, koordinacije, zdaj na koncu tudi rezultati teh aktivnosti so lahko tudi kakšni dokumenti, ne? Tako da takoj lahko, se pravi, ko kliknete na to aktivnost, se vam ponudi različne možnosti, ali želite to urediti, upisati kakšno pombo, ali želite tudi dodati nek nov dokument, ne? Se pravi, če ste pripravili neko dokumentacijo, lahko to dokumentacijo kar direktno pripnete v sistem CRM. Ne? Se pravi, če
ste pripravili nov cenik, lahko gre to takoj kar na to aktivnost v sistem CRM. In ta cenik bo zbran jasno na tej nalogi in pa v seznamu vseh dokumentov. Tudi to je eno bistvo. Zdaj, če se pa vrnemo še nekoliko k našim klicem, se pravi, če se vrnemo k tem prodajnim klicem, se pravi, danes smo res veliko, veliko govorili o tej interni komunikaciji, se pravi, vkolikor pa gre res za komunikacijo s strankami, se pravi, in smo si določili neko novo aktivnost, preveri glede ponudbe, spet bistvo je, da če stranko smo zdaj poklicali, nam je stranka rekla, ok, zdaj glede na te razmere, dajmo se slišati po krizi oziroma čez 2 meseca, enostavno ta klic zaključim, zapišem mogoče tukaj komentar kriza, slišimo se kasneje. Enostavno si planiramo nov klic čez 2-3 mesece. Se pravi, bistvo je, da na te stvari ne smemo ta trenutek pozabiti, še posebej, če nam stranka reče, dajmo se slišati čez 2-3 mesece, ko bo te situacije konec. Se pravi, ta klic je zaključen in pa si planiramo neko ponovno aktivnost čez 2-3 mesece, da me bo sistem takrat ponovno upozoril in da bom res preveril takrat ponovno, ali je zadeva že dovolj zrela, ali je podjetje še pripravljeno na sodelovanje, ali ima kakšno vprašanje oziroma ali je ponudba potem še zanimiva. Tako da, Juri, vprašanje, kako se vklopi funkcijo Planer. Tako da, Juri, tudi za Planer najboljše, da kar stopite v stik z našo podporo. Se pravi, tukaj pogledamo vaše specifike sistema, če so vse zadeve ok, vam mi Planer vključimo. Se pravi, pri Planerju je zgolj to potrebno, se pravi, v naši osnovi pri nalogah imamo samo en datum, se pravi, imamo samo rok naloge. Tako da tukaj v našem primeru moramo vam samo spremeniti, da ima naloga tudi začetek, se pravi začetek in konec, da lahko to nalogo tudi časovno prikažemo na Planerju. Medtem ko sestanki že lahko takoj v osnovi se prikazujejo na Planerju, ker imajo začetek in konec. Tako da na Planerju so običajno potem lahko in sestanki in naloge, se pravi vse aktivnosti, ki imajo začetek in konec. Tako da toliko. Tako da jaz menim, da ta res nek moj del, moj namen predstavitve sem s tem zaključil. Bi pa res prosil še za vsa vaše vprašanje oziroma želje, katere stvari bi želeli še bolj natančno pogledati, predebatirati in bom res se potrudil čim bolj te stvari v detalje opisati, razložiti. Tako da, kar izvolite, če še karkoli, kakšna nejasnost, kakšna želja, kakšna usmeritev, kaj vam še manjka, kje še vidite, kakšna možnost rezerve, seveda kar vprašate, izvolite, zapišite v chat, pa bomo tudi še odgovorili, če karkoli takšnega. Zdaj mogoče, če za konec, če ne mogo kakšnega vprašanja oziroma tem, ko čakamo, če se še kakšno vprašanje pojavi, zdaj kar lahko za konec potem pogledamo, se pravi tole našo ptujsko klet podjetje, s katerim smo danes največ govorili, katerega smo največ obravnavali, se pravi, to je tisti hitri osnovni pregled samega podjetja. Tudi tukaj na podjetju v desni strani, se pravi v našem novem upravniškem vmesniku, že imate takoj na hitro neke možnosti hitrega dodanja. Se pravi, lahko hitro dodate kakšno aktivnost, kakšen sestanek tukaj v zgornjem delu, potem je tukaj že hitro v nadaljevanju ena časovnica, se pravi, kateri prihodni dogodki so planirani, kateri so neki pretekli dogodki s tem podjetjem, medtem ko, če se pomikamo po strani navzdol, pridemo do vseh kontaktnih oseb, vseh naših priložnosti oziroma povpraševanj, kjer takoj vidimo, v kateri fazi se vsaka izmed teh nahaja. Tudi vse aktivnosti, ki so bile planirane oziroma ki so že bile zaključene. Tako da tudi tukaj
si lahko v tem primeru, če je teh aktivnosti več, zadeve tudi ustrezno sortirate. Ne? Se pravi, kliknete se na stolpec, se pravi v tem primeru zaključena in imamo zadeve sortirane po tem, ali so zaključene ali ne. Ne? Se pravi, lahko imamo po datumu. Se pravi, to so potem te fine nastavitve, ki si lahko vsakdo sam prilagodi. Ne? In tukaj imamo dejansko potem pregled celotne slike z našo stranko od projektov do nalog do vsega. Ne? Tako da mogoče čisto za konec spet pokukam, če je še kakšno vprašanje se pojavilo. Ok, super, Andraš je ravno to vprašal, lahko seznam podjetja sortiramo po datumu vpisa v Intrix. Aha, ok, Andraš, drugo vprašanje torej. Ja, tudi to se Andraš da. Spet je zato ena zelo, zelo majhna nastavitev, ki jo samo dajte sporočiti na našo podporo, podpora@aplinetera.si in bomo vključili vam, da takoj vidite tudi tukaj datum upisa. Ne, se pravi dodatni stolpec, v bistvu to je en sistemsko polje, ki vam jo takoj vklopimo in bo tudi takoj vidi datum upisa in boste lahko tudi po tem polju sortirali. Ne, tako da boste lahko poljubno sortirali ali naraščujoče, padajoče glede na datum upisa. Ok. Se pravi, Aleš še potem postavi vprašanje, ali je možno za posamezne stranke nastaviti klasifikatorje, kateri so vertikalno razvejeni. Ok. Ja, seveda, Aleš se da. Zdaj spet zato je čist vaša specifika. Ne, se pravi, bolj drevesna struktura je verjetno tukaj mišljena, kjer zberete, se pravi, na začetku tako, ne, se pravi, eno izbiro, potem se vam odpirajo dodatne možnosti, ne, se da, ampak spet to je dejansko specifika, ki vi rečete oziroma lahko nam kar na podporo pošljete to vašo delitev, ne, se pravi, katera je osnovna delitev, veleprodaja, stranka, maloprodaja, ne, in potem dejansko vam kar mi to strukturo pripravimo. Ne? Spet zato je manjša sprememba, ki ne vzame veliko dela. Tako da Petra še tudi postavila vprašanje, ali lahko sistem uporabiš za kadrovsko evidenco. Ja, Petra, tudi to se da. Ne? Tako da spet je tukaj potrebno videti, kakšne so vaše želje, specifike. Zdaj ne vem, Petra, ali že Intrix uporabljate, ali ste še čisto na začetku. Zdaj, če ga že uporabljate, je najlažje kar spet na našo podporo. Če ne, lahko tudi meni sporočite, da vidimo, ali vam lahko tukaj kar vključimo kak modul, odvisno od tega, kaj vse bi želeli pri tej kadrovski evidenci voditi. Ne? Običajno so tukaj res ljudje, potem se lahko na te ljudje vodi spet neke aktivnosti, ne? Neke obdobne preglede, zdravniške preglede, neke osnovne podatke o zaposlitvi in tako naprej. Odvisno, kakšne so želje, lahko tudi temu sistem prilagodimo oziroma vam tukaj aktiviramo in lahko temu rečemo HRM modul. Tako da Borut je še postavil vprašanje, ali se lahko povežemo s sistemom Vasko. Ja, Borut, povezave so možne z različnimi ERP sistemi. Največkrat se sicer povezujemo z Pantheonom, SAUP-em, Navižnom, tudi z Vaskom že imamo izkušnje, tako da zato pa najbolje spet, da ločeno potem pogledamo, dorečemo, kakšne so sploh vaše želje glede obsega povezave, spravi podjetja, kontakti, ali bi želeli tudi kakšne finančne podatke, ponudbe, naročila. Je pa ta del povezave z ERP sistemi povezan, spravi z začetno investicijo, ki je precej odvisna, kot že rečeno, od obsega količine te same povezave. Spravi ne gre za toliko enostavna stvar, se pa da zadeve tudi povezati, da ni dvojnih vnosov, da tudi kakšne finančne informacije so potem v CRM vidne in tako naprej. Ok, ja, tako da Aleš je potem postavil pod vprašanje, če se da potem glede na te klasifikatorje izvoziti maile oziroma podjetja. Ja, spravi Aleš oziroma Aleš, pravi tukaj preko teh filtrov, se da potem narediti segmentacijo oziroma filter, ne, se pravi, kjer se reče, daj mi samo naše dobavitelje, ki so zelo pomembni, ne, se pravi, ki so ključni. Se pravi, se da narediti čist poljubne klasifikatorje
in potem po teh klasifikatorjih potem filtrirati, narediti izpis ali stiskati naslove ali to izvoziti. Ne, se pravi, se da potem iz tega narediti različne akcije, se pravi izvoz podatkov, kjer lahko rečemo, da rabim e-maile teh strank, ne, se pravi, bom postili samo e-pošta, ne, se pravi, izvozili bomo v Excel, samo e-pošto, v tem primeru tega našega samo enega podjetja in to podjetje imam zdaj tudi tukaj, ne, se pravi, prodaja fnapana.si, smo izvozili torej v Excel. Ne, tako da, da se narediti potem ali pri podjetju, ali pri kontaktih, ali pri priložnostih, ali mogoče spravi, če kdo ne uporablja koledarja, lahko tudi gre na aktivnosti, konec koncev, ne, spravi, lahko gre na aktivnosti in reče tukaj pri aktivnosti, daj mi samo moje aktivnosti, ne, spravi, ali tukaj izbere kar te prednastavljene filtre, ali gre tukaj na filter in reče, ok, daj mi samo tiste, katerih izvajalec je, sem jaz, v tem primeru Janez Novak, in pa niso zaključene. Ne, se pravi, lahko delamo izpise, filtre, kjerkoli, kakorkoli želimo. Ne, in dobimo zdaj samo aktivnosti Novak Janeza, ki še niso zaključene. Ok, tako da, Aleš, jaz upam, da sem odgovoril tudi na to vprašanje. Zdaj še vprašanje, vprašanja strani Marka. Ok, prvo vprašanje, imam nalogo in v zvezi s to pošljem mail stranki. Ok, se pravi, da tole bolje razumem, imam nalogo in v zvezi s to pošljem mail stranki in bi želeli to dati v skrito kopijo v sistem. Ok, da bo to vidno potem pri stranki, da ste email poslali. Ne? Mislim, da se s tem razumemo. Se pravi, v tem primeru bi vključili v skrito kopijo tale email naslov. Ne? Se pravi, če bi želeli, da je ta mail, ki ste ga poslali stranki, se pravi, če ste pri stranki preverili, ne vem, neke dodatne informacije, potrebujem še vedeti, sploh kakšne so specifike tega stroja, pred stranki podamo rok, bi stranki poslali mail, prosim, dajte mi še to in to in to. V skrito kopijo bi vključili tale mail naslov, ki je tukaj v zavihku e-pošta, ne, sprej kliknete na ta vprašajček, to je vaš ta unikaten email naslov za e-pošto. Sprej v sistem lahko zavedete tudi pomembno e-poštno komunikacijo. Ne, se pravi, stranke pošljete mail, lahko v skrito kopijo, da se ta mail naslov in bodo vsi vaši sodelavci videli, da ste stranko že vprašali za neke dodatne informacije. Se pravi, če vam potem stranka odgovori, se pravi, vam pošlje te potrebne informacije, lahko spet to posredujete. Ja, Marko, zdaj, če se to ni uspelo, enostavno dajte, prosim, spet našo podporo z dotičnim primerom, da preverimo, kaj šlo narobe, če vam to ni uspelo. Ne? Aha, mail vam ni shranil v nalogo. Ja, mail se shrani v zavihek e-pošta in je povezan z podjetjem. Ne, tako da mogoče to verjetno je bila tukaj poanta, ne, ker e-pošta je vezana samo na podjetje, kontakt in pa na priložnosti. Tako da, če je potrebno, lahko v vašem primeru tudi vežemo na nalogo. Ne, tako da, spet je to ena specifika, ki je odvisno potrebna za nekatere je, za druge ni. Ne? Tako da, če je to pri vas potrebno, lahko to vežemo tudi na naloge. Ne? V vašem primeru jaz smatram, da je to povezalo, da mail je prišel v zavihek e-pošta, ampak ni bil povezan z nalogo. Tako da to. Super. Tako da poslani mail se zabeleži v kontakt, ne pa tudi v nalogo. Tako da to je verjetno ena in ista stvar. Ne? Se pravi, ko pošljem drugi mail, ker ni bi odgovora, na prvi pa se je drugi mail. Ja, tako da, Marko, vse to je potem potrebno preveriti za vaš dotični primer. Ne? Tako da, to je stvar, kar naše podpore, kjer je najbolje, da konkretni dotični primer zapišete naši ekipi. Smo v tem času čisto normalno, koliko se le da, in potem
bomo, verjamem, da uredili tudi ta izziv, da bo vse tako, kot je potrebno pri vas. Ok, super. Zdaj, če še kakršnokoli vprašanje, z veseljem še odgovorim na vprašanje dve. Sicer pa časovno smo idealno ure 10. Čas malo za kavico, bi vas povabil k sebi domov, ampak ne smem. Tako da nič, če ni dobenega vprašanja, tudi posnetek, torej prejmete na mail. Če še karkoli, lahko na mail ali meni ali ekipi z veseljem. Upam, da je bilo kaj koristnega in pa ostanite zdravi. Zmogli bomo. Čau, srečno.